vsako leto izberemo nekakšno rdečo nit dogodka in letos smo kot temo izbrali ladje. Jaz se zabavam, imam se lepo. No, danes smo že 8 leto zapored organizirali kolesarske oglede. Uro in pol kolesarjenja med terminali, med vlaki, kontejnerji, kamioni. Pogledali smo si praktično vse terminale. Se s kolesom mi je v redu, sem malo majhno je. Upam, da si bom veliko zapomnila. Luka Koper je tudi letos ponudila možnost ogled pristanišča peš. Srečo smo imeli pri vodički, ker smo zelo veliko izvedeli. V mojo skupino se je prijavilo 23 oseb in bravo naši, čestitam! Bolj so li pogumni in vsi so zdržali! Pristaniški dan je pomemben, da si tudi okolica in ljudje, ki živijo izven luke, ogledajo luko od znotraj in vidijo, kako delo poteka in kakšen je vpliv luke na okolico. Ja, lepo, da naredijo dan odprtih vrat, da tudi mi navadni smrtniki, ki lep ga vidimo. Želim vam zlate zarje, modro nebo in mirno morje.